Živijo, živijo in po mojem je najboljš, da kar preidem in preskočim k predstavitvi današnjega gosta, Dinoti. Živijo, zdravo. In the house, oziroma kako lahko rečeva, če te na hiter predstavim, si računalniški strokovnjak, gamer, človek, ki ga intenzivno lahko spremamo na YouTube platformi, na Twitchu, igraš igrce znan med mladimi, starimi, tudi glumac. Tako je, to sem jaz, Dino, a.k.a. Dinoti. Dinoti je pač moj nadimek že leta. Kako, odkje? V bistvu včasih smo se dobivali z avtomobili na teh ilegalnih dirkah in vsak je imel svoje ime in potem sem jaz mogel nekaj izmislci, ker sem imel polover Brunoti, sem rekel Dino, Brunoti, Dinoti in to je ostal, se drži in potem me poznajo ljudje že več kot 20 let. Kako si pa začel z gamerskim svetom? Gamerski svet, rodil sem se, strici mi je dal prvo handheld igrco, ko sem bil star 6 let in takrat sem začel to igrati, potem so prišli razni Gameboyi, Nintendo, ti Playstationi. Potem pred 20-ih sem malo nehal, sem malo začel punce ganjati, pa to. No, pol ene 7 let nazaj sem ugotovil, da dejansko lahko izkoristim oziroma nekako naredim svojo gamersko strast in svoje predvajanje pred ljudmi, nekako, kako bi rekel, animiranje, da vse skupaj povežem in naredim eno lepo življenje. Začel sem streamati, se prav predvajati igre uživo in ljudje so prihajali oziroma še prihajajo, gledajo in nekako sem zdaj ene 7-8 let v tem. In zdaj je pravzaprav Dinoti že ne samo mini zvezda, ampak kar prepoznavno ime na gamerski sceni in zato tudi v današnjem studiju in moj gost, ker mava družila se bova z Byte Zone produkti, predstavila bova računalniško mizo in računalniške stole. Byte Zone Elite je ime mize in ima strašansko fine funkcije. Ja. Vzam si čas, lepo mizo se bo dvignila in v bistvu lahko stojiš in gamaš. Kar je v bistvu... A stojiš kdaj in gamaš? V bistvu ja, to narediš takrat, ko te začne hrbet bolet, ko te začne noge bolet. Dejansko bi se rad pretegnil, če si glih vmes v kakšni gamerski seansi, si noter, da ne zapustiš prizorišča, bojišča, dejansko dvigneš mizo in prasteguješ noge, malo poskočeš, ampak ti si še vedno not v igri. Tako da to je ful dober, kar se tega tiče. Da ljudje ne sedijo, da mladi, starejši, da se ne zasedijo, ker dejansko mi gameri igramo tudi do 10 ur dnevno, še posebej, če smo kakšni, ne vem, bitki, dejansko moramo biti skos noter, takrat ti v bistvu taka miza prav pride, ker se lahko raztegneš in ostaneš tle, pred računalnikom. Dejansko gre v vsako mladinsko sobo, ni preveč glomazna, ni preveč težka, je pa taka trdna, čvrsta, je iz železa, lesa, pa tole eno tako lepo podlogo ima na mizi, katera je ful dobra za kakšne orang seanse z miško. Ponovat so bile take mehne podloge za miško, ki so nerodne, ker ti roka pade dol in potem loviš in glih, tisto sekundo te nekdo ubije. V gamingu pravi. Je pa tudi super za vzdrževanje, ne? Ja, v bistvu te so ful prijazne, vzameš krpo, recimo po nekem času se nabere neki praha, mogoče te tudi kaj ješ, piješ, polijaš, sam s krpo lepo pobrišeš, 1, 2, 3, pa je že čista, gladka, ko nova. Da poveva še njene dimenzije, 140 je njena dolžina, 70 cm njena širina, omenil si pa tudi to čvrstost, to je pa zasluga dveh motorjev. V bistvu ta dva motorja služita za dvigovanje te naše mize. Vidimo, imamo dve noge, leva, desna in na vsaki strani je motor. To je dobro zato, da se enakomerno spušča ter dviguje in da dejansko vse skup deluje, da je močno. Tako da ta dva motorja sta zaslužna za hitrost, čvrstost in dejansko funkcijo, da lahko vse usedeš. Naprimer, zdaj. Zdaj mi zapaše se zaigrati, greva nekaj. Dovoljeno stanja na nogah, se mi zdi, da gamer je takoj, če že lahko udobno se namestimo. Po drugi strani lahko izpostava pa še nekaj. Tukaj na desni strani, kjer imava navigacijo za dviganje in spuščanje mize, imava tudi LED RGB lučko, ki sveti v beli, modri in temno modri barvi in pove kaj. V bistvu ti pove, da je čas za ostati. Ta miza dejansko si zapomne, koliko časa ti gamaš, če recimo nekateri pozabijo, ko gamajo, so noter v igri in dejansko se ne zavedajo, da je potrebno vstati in ta lučka, ko ti zasveti recimo modro, po 30 minutah, potem bolj temno modro, potem po eni uri in tako naprej, dejansko ti zasveti, igraš, pogledaš, moram vstati in dobro sledno pritisneš in greva spet gor in vstaneva. In dejansko narediva za svoje zdravje neki, ampak tudi temu lahko še zdravje ni grava. Tako da tale miza je
top shit, pravimo mi v gamerskem slengu. Bi bila pa zelo priročna tudi za kakršnokoli drugo druženje, jaz si tle predstavljam na... O, bilo za kakšen šank, za pijačo? Tako, kakšen družabni večer klepet. A pa da kartle odigrava. Tako je. A pa tapka v tiste nalepke, kar kol, sam da je dvignem. Če smo že pri druženju oziroma recimo skrbi za zdravje, treba je pretegniti telo in tako, treba je tudi hidrirati. Ne pozabiti v 10-urnem gamingu mogoče spiti kozarec vode ali da. Malo več, kakšne 2-3 litra. Ful je dober, ker dejansko tukaj ob strani ima cup holder, pravijo po anglešk, v bistvu, da ti drži čašo, katero jaz ne priporočam, jaz priporočam eno flašo. Zakaj? Ker flaša je zaprta, slučajno rukneš, igraš FIFO, zgubiš gol, fališ, bum, pade po tleh in računalnik za 3000 evrov gre k vragu. Tako da najboljše je imeti tukaj kakšno flašo in ta cup holder je glih na koncu, da te ne moti, ko ti mahaš. Tale miza ima še eno posebnost, tukaj spodi je držalo za slušalke, katero mora imeti vsak gamer, zato da dejansko lahko sliši vse tisto, kar se dogaja v gamenju, kot so razni poki, streljanja, ne vem, kliki. In sklopi resničnostni tako, svet, to je preklop zdaj samo noter. In doskrat pa tudi recimo, ko končaš igro, bi rad malo odmora, ne veš kam bi dol, imaš preveč stvari, kot je tip konca, miške, podloge, monitori in dejansko tukaj spod imaš tak za slušalke nosilček in... Je spet vse lično pospravljeno, kar pa omogočajo tudi še naslednji pripomočki oziroma dodatki oziroma funkcije, ki jih naj na miza, ki jo predstavljava danes ima, ByteZone Elite, to je... To so v bistvu luknje oziroma, kako bi rekel, pripomočki za kable. V bistvu ta miza ima v spodi tukaj za adaptere ta holder. Recimo imamo tukaj 2 monitorja, 3 monitorje, kakor komu paše. In je ful lično, ker dejansko lahko potegneš izpod te dejanskega nosilca kable gor. Imamo eno tako plastiko, s katero lahko tudi zakrijemo. In dejansko kabli so urejeni. Sprav ta miza omogoča, da so tvoji kabli urejeni. Rečemo mi temu gamerju cable management. V bistvu je miza, ki pomenedžerira, če prevedeva vse. Vse. Od držala za vodo, do priključkov, kablov, slušalk, prostora, podlage za miško, ki je čez celotno dimenzijo. Izčrpno sva predstavila mizo, zato mogoče zdaj informacija za vas. 0590-900 je naša telefonska številka. ByteZone Elite je miza, ki jo predstavljava danes in ki jo priporočava za vsak gamerski dom ali sobo. Obvezno. Obvezno. In denoti se strinja. Shopster.com je naš spletni naslov. Ne pozabite pa tudi na funkcijo, da poskenirate QR kodo na našem televizijskem zaslonu, ki vas prav tako odpelje do naše nakupovalne izkušnje. Ampak za dobro gamersko izkušnjo pa ni dovolj samo odlična konkretna računalniška miza, ampak mora biti zraven je tudi pripadajoči računalniški stol. In to je ta računalniški stol ByteZone Dolce. To je stol, katerega potrebuje vsak gamer, zato ker dejansko ta stol poskrbi, da tvoja hrbtenica v pravilnem položaju. Tukaj imamo za glavno blazino, potem imamo ledveno blazino in v tej ledveni blazini not je dobesedno motor, ki poskrbi za vibracijo. In dejansko te sprošča, ti malo zmehča hrbtenico. To bi bilo odlično zame, tudi če nisem gamerka, ker s tem le pripomočkom lepo nastavlja intenziteto in tako. Lahko sproščen trenutek na stolu gamaš ali ne. Dobesedno ti malo pojača prekrvitev hrbta. Potem ful dobra fora je, so te nasloni, 3D, lahko jih obračaš. Zakaj? Kaj to bom? Levo, desno, kakor ti paše, ali gor, dol. Se pravi, so narejeni za vse manjše in večje gamerje. Kar je pa posebnost teh stolov, je pa to, da zgledajo tako, kot eni stoli iz avtomobila, racing avtomobila, sej v bistvu dejansko so narejeni po teh Recaro sedežih. Pa fora tega stola je dejansko, da je trpežen, spod ima tako zvezdo, katera poskrbi, da je ta stol stabilen, močen, da se ne prevrneš. Posebej recimo, ko gamaš neki časa, da imaš intenzivne gibe. Dejansko si rečeš, da imam pa dost, rad bi malo počival, bi pogledal, ne vem, kakšen film ali pa kakšnega Twitch streamerja Dinotija. Dejansko imaš tukaj en tako ročko, jo potegneš in lahko uporabiš ta stol kot ležalnik. Če ti paše, da se raztegneš, greš v minus, dejansko raztegneš cel ledveni del. In lahko ležiš, recimo tako in gledaš.
Če ti pa še to ni dovolj, pa tale sedež omogoča, da potegneš spodaj na magično desko, jo obrneš in dejansko imaš naslon za noge. Jaz sem kar tako, če dovolj že konca. Gled ta luksus, vse bom še tukaj pometu. Gejmeri bodoči, gledajte, da imate dovolj prostora. In potem se uležeš in rečeš, žena, daj pivo. In uživaš v lajfu. Lahko poveva, da je naklon mogoč več kot 180 stopin. Tako gre v bistvu pod, v minus in dejansko se ne prevrne. Glejte to. Glejte to. Zdaj pa te kličem nazaj v najno govorno, pogovorno območje. Ostala bova takole mogoče lahko sproščeno spakirana ali pa tudi lahko v 0,3 sekunde. Zdaj smo pri poslovni v gamerskem položaju. Tako, omenil si tole zvezdo spodaj, ki ima 5 koleščkov in pa, mislim, da je super, da so te koleščki gumjasti, ja, ker ne uničujemo parketa doma, tudi če se odrivamo v intenzivni bravo, igri. Tega stola je, da se lahko vrtiš, da se lahko premikaš, ja. Levo desno in če koleščki so plastični spodaj, ti uničijo dejansko parket. Zato je dobro, da pri tem stolu so dejansko gumjasti. Mm-hmm. Vzdržljivost tega stola je pa tudi z vso odrivnostjo in kilogrami do 120, mislim. Tam nekje. Recimo, jaz sem težek 75 kg, uporabljam tak stol že dobrih 7 let in stol je kot prvi dan. Kot prvi dan, a je še kar koliko? Še vedno upravlja to funkcijo, za katero je namenjen, tako bom rekel. Odlično, jaz mislim, da sva ga izčrpno predstavila in ali sva pozabila še kakšno informacijo? V bistvu ne, jaz bi rad malo začel gamat, pa to, če imate kaj. Jaz mislim, da je treba odgovoriti na to vprašanje in to prošnjo. Dinoti, greva gamat. Ajde. Vedno preden začneš igrati, vsak gamer ima en svoj talisman. Pri meni je to ta... Charm, rečmo. Bravo, to je ta moja ruta. Dejansko ona meni da moč, da jaz premagujem v igri vse ovire in težave. In po njej si tudi prepoznan, ne? Ja, ja, to... Kdorkoli treka tvoje špilanje, veda, dinoti in da. Vsakič, ko zmagam, se jaz zaderim Hadouken. Ok, kaj bova igrala? A bova tega Ferrari? Ja, tega bova Ferrari, a bova pelala in zdaj, ker v bistvu imava to podlogo za miško, no, lahko ful dinamično vozva. Raztegneva do konca. Ok, cool. Vprašam. Si uživala kdaj v Ferrari tako s takim gamerjem? Nisem. Kot sem ja. Moja prva vožnja s Ferrarijem in prva vožnja s gamerskim mojstrom. Pazi, dobro je! Čaki. V redu, pomagamo, morava malo, tako kot se mora igrca refresher, se boš ti refreshil, še dobro, da imava držalo za pijače. Dobar, cool, ready? Gremo naprej. Gremo naprej.